Bliža se nam volilno superleto. Tako kot pri vsakih volitvah, se bomo tudi tokrat naposlušali obljub, visoko zvenečih besed o tem, kaj vse bi, če bi, ko bi bili izvoljeni. Naposlušali se bomo obljub, hkrati pa tudi nagledali takšnih in drugačnih nastopov politikov in kandidatov za poslanske in županske stolčke in ne nazadnje tokrat tudi hkrati za predsedniški prestol. Ob spremljanju nastopov me vedno presenetijo komentatorji, žal občasno tudi posamezni kandidati, ki tako suvereno govorijo in se tudi zanašajo na to, da je samozavest razlog za njihovo doseganje uspehov. Da je torej ključ do uspeha njihova samozavest, samozavestno govorjenje, samozavestno nastopanje, samozavestno obnašanje. Prepričan sem, da ste tudi vi že kdaj slišali kakšnega politika, podjetnika ali vrhunskega športnika, ki je v kamero zatrjeval, da je razlog njegovih uspehov samozavest in prepričanost v zmago. Glede na prihajajoče volilno obdobje, vam nameravam v nadaljevanju pokazati, zakaj je dobro, da ob takšnem govorjenju še bolj pozorno prisluhnete vsebini in preverite rezultate, o katerih je govora. Je na primer res Mesijeva samozavest razlog njegovih zmag? V svetu je na tisoče in tisoče samozavestnih fantov in deklet, ki igrajo nogomet. Popolnoma brez samozavesti seveda ne gre. Vseeno pa je potrebno povedati zelo jasno in na glas, da so na primer Mesijevi uspehi posledica predvsem njegovega trdega dela in talenta, ne pa njegove samozavesti. Veliko raje bi imel njegov talent, kot pa njegovo samozavest. Se prav talenti v tem primeru vodijo k samozavesti in ne obratno. Veliko raje bi šel na operacijo k srčnemu kirurgu, ki ima znanje in rezultate, kot pa kirurgu, ki ima zgolj samozavest. Veliko raje tudi vidim, da mesto vodi politik, ki je izkušen in ima že nekaj kilometrine za seboj, kot pa nekdo, o katerem vem le to, da je samozavesten pred ekranom. Naša stopnja samozavesti je močno pogojena z našim razmišljanjem o tem, kako dobri smo v nečem. Ko slišite kakšno slovensko pesem na radiju in ne veste, kdo jo izvaja, to kaj prav veliko ne bo vplivalo na vašo samozavest. Če niste seveda glasbeni urednik in se ravno ne nahajate v razpravi o slovenski glasbi z drugimi glasbenimi uredniki. Torej, če nam nekaj ni pomembno in to tudi nima prav visoke vrednosti v družbi, verjetno prav veliko ne bo vplivalo na našo samozavest. Če pa ste politik, ki se pripravlja na volitve in ne verjamete, da lahko dosežete prag iz volitve, pa bo to verjetno celo odločilno vplivalo na vaše rezultate. Zato moramo mi, volivci, pri izbiri politikov biti pozorni predvsem na kompetentnost in ne toliko na samozavest. Kompetentnost pomeni, kako dobri ste v nečem. Samozavest pa, kako mislite, da ste dobri v nečem. Kompetentnost je usposobljenost, samozavest pa prepričanje v sposobnost. V resničnem svetu samozavest zelo redko odraža stopnjo kompetentnosti. Njuno prekrivanje je celo tako majhno, da je to kar strašljivo. Na ta problem so opozorili že številne študije s tem, ko so analizirali oba vidika. Kako ljudje mislijo, da so dobri v nečem, torej samozavest, in kako so tudi dejansko merljivo dobri v nečem, torej kompetentni. Rezultati so pokazali, da je prekrivanje omenjenih dveh vidikov zgolj okrog 10%. Torej zgolj cirka 10% res samozavestnih ljudi je tudi res kompetentnih. Ugotavljanje, ali samozavest nekega vodja ali politika ustreza tudi njegovim kompetencam, to je, ali je sploh usposobljen doseči to, kar nam obljublja, je vse prej kot enostavno. Ko vam nekdo reče, da je dober v nečem, vi ga pa ne poznate oziroma ne poznate njegovih rezultatov na področju, o katerem govori, lahko le ugibate, ali je korektno in nepristransko ocenil svoje sposobnosti in seveda, ali vam res govori resnico ali ne. Samozavesten nastop pri nas, občinstvu, sproži občutek, da dotični razume tematiko in da obvladuje področje, o katerem govori. To skozi čas gradi zaupanje vanj in njegovo početje. Ljudje mu verjamejo, mu zaupajo in mu sledijo. Če mu pri tem pomagajo še mediji, ki ga potrjujejo kot verodostojnega, uglednega in zaupanja vrednega,
nam drugega niti ne preostane, kot da verjamemo, da res ve, kaj govori, tudi če pojma nima, za kaj gre. Na ta problem sta med drugim opozorila že Dunning in Krieger leta 1999, ko sta dejala, da se nesposobni ne zavedajo lastnega nizkega nivoja znanja v določenem področju. To vodi k slabim odločitvam in zmotnim zaključkom. Posameznikom tako lastna nesposobnost preprečuje, da bi spoznali svoje napake. Po drugi strani pa visoko usposobljeni posamezniki podcenjujejo svojo usposobljenost, saj napačno predpostavljajo, da so naloge, ki so za njih enostavne, enostavne tudi za druge ljudi. Torej, če povemo po domače, butasti verjame, da ima ves čas 100% prav, modri pa dopušča možnost, da se tudi moti. V praksi to pomeni, da nam lahko mediji ugrabijo pozornost za to, da promovirajo ideje nekega dovolj samozavestnega posameznika, mi pa ga v svojem razmišljanju nekritično sprejemamo kot kompetentnega zgolj zato, ker je bil dovolj samozavesten pri svoji promociji idej. Prav to pa je še posebej pereče, saj samozavestni nastopi politikov odpirajo vrata tudi političnim idejam, ki so škodljive in celo pogubne za družbo. Na dolgi rok je takšno sledenje zgolj samozavestnim, ne pa tudi kompetentnim posameznikom, seveda pogubno za družbo kot celoto. Vsaka podobnost, na primer z agresivnimi anticepilci, je seveda zgolj naključna. Nauk, ki naravno sledi izpovedanega, je, da ne zaupajmo zgolj lepim besedam o prihodnosti, temveč besedam tistih, ki so že dokazali, da poznajo svoje področje, da so se bili pripravljeni boriti za svoj prav in bodo kot samozavestni in hkrati tudi kompetentni predstavniki lahko zastopali naše interese tudi v prihodnjih sklicih parlamenta, na lokalni ravni ali pa v predsedniški palači.